Dobar dan. V Bruslju je v teh dneh prav mrzlo v slogu razprav o energetski politiki, ki poteka v Evropskem parlamentu. Lotili pa se bodo tudi predsedniki držav in vlad Evropske unije na jutrišnjem vrhu. Največ podarka je namenjeno energetskim virom, pa tudi varni oskrbi. Sveda pa državljani lahko energetsko oskrbo tudi sami vplivamo na njo, da nimo tako, da z dobro izolacijo stavb ali z boljšo energetsko učinkovitostjo zmanjšamo porabo, kar se bo ne nazadnje poznalo tudi na našem računu. Poleg energetike pa čaka vse nas v Evropski uniji še veliko dela na področju spodbujanja inovativnosti in pri vzpostavljanju evropskega raziskovalnega prostora. Ta je nujen, če hočemo v korak z ostalimi na globalnem trgu. Pred srečanjem na vrhu sta komisija in svet predstavila poslankam in poslancem ključne naloge na tem področju. Med aktualnimi vročimi temami tega zasedanja so seveda bile razprava o razmerah v Tuniziji, a se tudi razmer v Egiptu nismo mogli popolnoma izogniti. Razpravo na politični skupini se je vključil tudi bivši predsednik Hans-Georg Pöttering, ki je dejal, da pri presojanju razmer v nemirnih območjih Severne Afrike moramo vselej imeti pred očmi svobodo človeka, ter v slogu ekumenizma zaključil ne glede na vere, kakršna je. Ne spomnim na veliko vlogo bivšega predsednika Evropskega parlamenta v času slovenskega predsedovanja, še posebej na področju medkulturnega dialoga. Ravnanje z elektronskimi in električnimi odpadki postaja vse bolj resno vprašanje tudi v evropskih državah. Tehnološki napredek in inovacije prinašajo na trg vedno nove, bolj zmogljive in kakovostnejše elektronske in električne izdelke od telefonov do računalnikov, kuhinjskih aparatov in podobno. Pomislimo samo, koliko mobilnih telefonov smo zamenjali v zadnjih letih. Pri vsake zamenjavi pa se postavi eno in isto vprašanje. Kam s starim izdelkom? Kam z njim, da ne bi obremenjevali okolja in zdravja. Prenovljena direktiva ne bi zagotovila večjo učinkovitost. Eden od naših predlogov je denimo, da bi do leta 2016 od več kot pol teh odpadkov reciklirali. To seveda zahteva zbiranje in večjo uporabo obnovljivih materialov. Prenova zakonodaje je šele na začetku in zanimivo bo videti, kakšen pogled bodo na naše predloge imele članice Evropske unije. Naraščajoče in izredno hitro spremenjajoče cene prehrambenih izdelkov lahko negativno vplivajo na dostopnost hrane za potrošnike, negotovost pa otežuje tudi pogoje poslovanja za proizvajalce. V zvezi s tem smo poslanci zastavili kar nekaj vprašanj predstavnikom sveta in komisije. Kaj narediti, da bi bilo špekulacij na trgi z hrano čim manj? V Sloveniji je ta problem še posebej pereč, saj se je hrana v zadnjih 4 letih podražila bolj kot v evropskem povprečju. Lahko pa smo veseli, da smo v Evropski uniji končno rešili 16 let trajajoč spor o bananah. Sporazumom se je Unija zavezala, da bodo države izvoznice banan iz afriških, karibskih in pacifiških držav postopoma izgubile svoj privilegiran položaj, krati pa bo Unija znižala uvozne carine na banane iz Latinske Amerike. Upajmo, da bomo lahko z večjo konkurenco potrošniki zaznali padec cen. Pomembno politično in humano sporočilo ima uradno evropsko priznanje genocida nad Romi med drugo svetovno vojno. Razumevanje preteklosti je zmeraj pomembno za sedanjost in tudi prihodnost. Na uradno priznanje genocida čakajo tudi 100 tisoče pobitih po koncu druge svetovne vojne, ne sicer iz rasnih, ampak iz političnih razlogov. A z vidika žrtve je to itak vse eno. Mnoge oblasti pa bodo morale šele spoznati, da so poleg Judov, Romov in drugih tudi drugačne žrtve, ki so vredne enake pietetne obravnave. Tu mislim zlasti na slovenske oblasti. Sicer sem imel ta teden ogromno pripravljalnih sestankov pri pripravi poročila Mladi in mobilnost. Med drugim sem o tej temi govoril na konferenci v odboru regiji. Govor si lahko preberete na moji spletni strani, kjer boste našli tudi druge aktivnosti zadnjega tedna. Razveselo pa mi je tudi obisk skupine iz Slovenije, ki jo je vodil gospod Gačnik. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost, čez 2 tedna pa se javim iz Strasbourga.